Tudi če je pisan s tako dobrimi nameni, v tem nekem idealnem tipu, ne, v idealnem modelu, kot sem si jaz to zamišljala, pa kot vsi, ki smo pač ta zakon pripravljali, pa te zakonske spremembe pripravljali, ne morejo preprečiti nobenega interesa, ne političnega, ne gospodarskega, ker vsi ti interesi v neki obliki skušajo, ne, vplivati neformalno, če ne, ne direktno, neformalno na ne, ljudi, ki bodo sedeli v nekem novem organu nadziranja te hiše. Ampak se jih pa da na formalni bazi vsaj regulirati, pa omejiti. Ne, in to je to, kar ta zakon prinaša. Mi smo v prvi fazi šli v to, da pač na mesto državnega zbora, ki je zdaj imenovalec večine v programskem svetu, 5 neposredno iz političnih strank, jih imenuje 16 na predlog tako imenovanih gledalcev in poslušalcev, politična večina v državnem zboru in se ve, ker je to ti seznami, koga bodo izbrali, so vedno vnaprej pripravljeni in striktno regulirani, kadar gre za stranko SDS, da so ja pravi ljudje izbrani, ki imajo ali politično izkaznico, ali pa so zanesljivo preverjeni pristaši in podporniki te stranke ali pa te politične večine, ki jo obvladuje SDS. In takšen je danes, ne, ta izbor, ki ga izvede državni zbor. Se tudi leva stran ni bila temu imuna in je na podoben način potem izbirala svoje programske svetnike iz tako imenovanih gledalcev in poslušalcev. To, kar smo mi predlagali skupaj z pravno mrežo, ki nam je pri tem pomagala in tudi koalicijske stranke, ki so sodelovali pri pisanju zakona, je, da smo šli mogoče korak nazaj, se malo vrnili na prejšnji zakon, ki je bil pred tem, ki je preveljal, ne, in poskušali iskati imenovalce izven politične sfere, ki se ukvarjajo z RTV-em kot nekim, kot stroko, ne, kot medijsko stroko in da pač pridejo noter tisti člani v nek nadzorni organ, se pravi Novi svet, teh je 11, ne, ki pač zastopajo nek konkreten strokovni interes, zakaj noter sedijo. Zato sta seveda iz področja kulture, ne, dva. En mora biti iz področja audiovizualnih medijev. Kaj je drugega javna televizija kot naš največji javni kulturni medij, ki producira ali je pa koproducent večine in dokumentarnih filmov, filmov, nadaljevank in podobnega in zato ti ljudje morajo sedeti v takem nadzornem organu. A ne? Potem smo šli na to, da bi noter bili iz medijske stroke in smo iskali, kdo je lahko po ustavi imenovalec. In ugotovili smo, da je to lahko informacijski pooblaščenec, ker to področje medijev in pač dostopa do informacij pokriva.